ko sem govoril s sedanjim pomožnim škofom Francijem Šuštarjem, on je bil tudi arhidiakon tega območja in mi je dejal, Jani, veš, razmišljamo, da bi se ti vrnil nazaj v Zagorje. Tako se potem res zgodilo. Jaz sem sprejel to pod Božjo voljo, čeprav sem takrat nekoliko razmišljal, da se morda malo hecajo, saj sem jaz v tej župniji že bil, zakaj bi hodil še enkrat nazaj v okolje, kjer sem že deloval kot duhovnik. Ampak ko se je pokazalo, da ta stvar ni samo šala, ampak da gre za resnico ali pa za Božjo voljo, sem to z veseljem sprejel. Hkrati sem se pa razveselil, ko sem že malo bolj resno odhajal sem, da bom tukaj našel en kup dobrih ljudi, ki sem jih kot kaplan že srečal. V tej župniji je veliko, veliko dobrih duš, ki so pripravljene zelo pomagati v župnijskem življenju in tudi imajo duhovnike radi. Tudi tukaj moram reči, v tej župniji se da začutiti. Duhovnik nekaj pomeni, ga imajo radi, ga spoštujejo. Včasih bi kdo rekel, tukaj so revirski kraji, so revirji, tukaj bo pa vse našpičeno proti cerkvi in proti duhovnikom, pa je daleč od tega. Resnica je popolnoma drugačna. Duhovnika sprejmejo, spoštujejo, pomagajo in to doživljam zdaj, ko sem sam tukaj, ko nimam kaplana, ko nimam nobene pomoči, kako mi ljudje radi v tem enonem priskočijo na pomoč. Občutja ob mojem prihodu sem so bila dejansko tudi obtežena, skrbjo, kako bo vse skupaj šlo, ampak človek zaupa Bogu, ne? Človek zaupa Bogu in Bog vedno pomaga. In skupnimi močmi nam gre. Če človek sam bi res mazil kaj težko. Če ima pa ljudi ob sebi, predvsem pa če računa na Božjo pomoč, se mu pa ni treba česa bati. To ste lepo povedali, po Božji previdnosti smo mi tudi danes v vaši župniji gostje. Kako si pa želite, da bi lepo povezani vaši župljani? Torej, želim si, da bi bili naši župljani kot ena družina. Mislim, da je to ideal cerkve. Cerkev je družina Božjih otrok. In vsaka župnija bi morala biti družina, kot so v družini različne osebe, oče, mati, otroci, tako tudi v župniji se znajdejo različni sodelavci in je prav, da se znajo med seboj povezati, skupaj delati, če rečemo, za isto stvar, ki je Božje kraljestvo, ki je delo za to, da bi bila vira še bolj morda smisel življenja naših bližnjih. Ne? In Bog, da bi bil na prvem mestu, kot sva tudi začela to oddajo, za mnoge, ki iščejo smisla in upanja v svojem življenju. Nekaj najhujšega je, če je župnija sprta, če se pojavljajo stranke, kot se je pojavljalo recimo že v Korintu, da vsak reče na svojo stran, da ima vsak svoje interese, svoje želje. Nekaj naravnega je, da tako je, ampak nekaj božjega ali pa lepega pa je, če se ti interesi nekako usklajuje. In da skupaj župnikom nekako tudi verniki najdejo tisto pravo pot, ki je za vse najboljša, kjer pa skupaj iščemo kot družina tisto pravo rešitev, tam gotovo tudi Bog deluje. Sej pravi, kjer sta 23 zbrani v mojem imenu, tam sem jaz sedi med njimi. Verjetno tudi to pomembno opis svete maše, predvsem pa molitev rožnega venca, tudi osebna, ali pa župniji, ki nas pravzaprav poveže. Brez dvoma, brez svete maše ni ničesar, tudi kot ste rekli, brez svetega rožnega venca, ne. Se mi zdi, da moram omeniti, da sveta maša je začetek ali pa konec našega krščanskega življenja, ne. Lepo je rekel Lojze Grozde, katerega imamo tudi eno sliko v naši župnijski cerkvi, lepo pravi, sveta Evharistija je kot sonce našega življenja, ne. In zdaj, če ne pustimo temu soncu ali pa žarku, da posije v naše življenje, smo praktično vedno v temi. In kristijan mora prihajati pred Gospoda in se sončiti. Pri sveti maši, pri češčenju najsvetejšega, jasno pa tudi preko svojega vsakega dnevnega življenja, klicati Božjega blagoslova prav po molitvi rožnega venca. Potem v župnijski cerkvi bomo lahko videli tudi lepo fresko, ki prikazuje, kako je vredno moliti sveti rožni venec. Ne? Vredno, kako vedno zmagamo vse napade hudobnega duha, kako zmagamo vse neprilike, ki se v življenju zgodijo, prav če molimo to molitev. In jaz sem zelo vesel, moram poudariti, da je v tej župniji izredno močno evharistično jedro. Ljudje, ki vsak dan pridejo k sveti maši, kar nekaj jih je, vsak dan in tudi vsak dan, ko prihajajo k sveti maši, pred mašo molijo sveti rožni venec.
Tudi imamo očiščenje najsvetejšega ob četrtkih, ob prvih petkih, prvih sobotah, tudi ob prvih ponedeljkih, tako da je tukaj molitve dosti, pa tudi se mi zdi, da vidimo, kako je sveta maša resnično potrebna, da bi lahko postajali družina in eno občestvo tudi v tej župni. Kdo sta bi bila sveti Peter in Pavel, katera sta tudi, katera je posvečena tudi vaša župnijska cerkev? Torej, svetega Petra in svetega Pavla dobro poznamo kot prvaka apostolov. Vsi vemo, da budujeta 29. junija, takrat tudi škofje ponavadi posvečujejo novomašnike. Če se morda najprej ustavljava pri svetem Petru, vemo, da je bil prvi papež, pa tudi drugače prosti ribič, ki ga je Kristus poklical, ne hodi za njim. In kot prvi papež ima tudi tisto Kristusovo obljubo, dal ti bom ključe nebeškega kraljestva, karkoli boš zavezal na zemlji, bo zavezano v nebesi. Ti si Peter skala in na to skalo bom se zidal svojo cirkev. In se mi zdi, da vedno pogledam svetega Petra, vidim eno čudovito priliko, da se čutim nagovorjenega v službi, ki jo opravljam. Namreč sveti Peter je služba, do konca je služil Kristusu, potem tudi dal se je popolnoma na voljo kot prvi papež. Ne? In to je sila pomembno, da značilo tudi svojo službo upravljati z veseljem. Peter je z veseljem upravljal tudi včasih morda, ki je šel malo mimo. Se vemo, da so tudi gotovi odlomki svetega pisma, ki govorijo o tem, kako je Kristus morda povedal kakšno stvar, malo tako mimo, recimo Kristus, mi ne bi radi, da ti tako trpiš, pa vemo, da ga je Kristus ošvrknil in mu rekel, da ne misli po Božje, ampak po človeško. Sveti Peter čudovit nagovor človeka, ki pa vendar si želi, da bi našel izpolnitev Božje volje v tem, da do konca služi Kristusu. No in se mi zdi, da je lahko sveti Peter v tej župni nagovor za vse župnike, ne? Za vse župnike. Tu župnik moraš nekako dati vse svoje sposobnosti na razpolago, vse svoje darove, včasih svoj čas, vse kar si, zato da služiš Božjemu ljudstvu, kateremu si poslan. Potem pa sveti Pavel, da poznamo tudi kot tistega misionarja vseh časov, ne? Tudi kot spreobrnjenca zagriženega Juda, ki se spreobrnil v krščanstvo. In gledajte, sveti Pavel pa nagovarja ravno o tem, da za vsakega človeka ostaja priložnost, da se spreobrne, da postane iz preganjavca, ker je bil sveti Pavel preganjavec krščanstva, prvih kristijanov, goreč poznanjevalec. Ne? In sveti Pavel je izredno karizmatična oseba v smislu, da je znal vstopati v različne situacije, oznanjati, bil je neutrudljiv za to, da je širil besedo o Jezusu. Ne? Ker beremo apostolska dela v njegovih potovanjih, preglejmo njegova pisma, ki jih on sam piše, čudovite reči. In večkrat prav čutimo, kako je Bog v njem deloval, kako je bil on orodje živega Boga, da je lahko živi Bog govoril. To se mi zdi, da sveti Pavel je bil pa v tej župni vedno lahko nagovor za kaplane. Ne? Kaplan, če pride v župnijo, mora biti karizma, mora prinesti nov veter, mora imeti še dokaj veliko moči, stopati v različne situacije, nagovarjati ljudi, posebej mlade, različne skupine ljudi. In zdaj v našem župniku imamo pa svetega Petra in Pavla, se mi pa zdi en čudovit nagovor o tem. Oba sta delala za isto stvar, pa vsak je šel po svoji poti. Popolnoma različne poti, pa ista stvar. Ne? In tudi, ko je imela župnika, župnija še vedno župnika in kaplana, se mi zdi, da je lahko bil nagovor prav v tem, da sta pogledala oba. Vsak dan, vsako jutro nebeška zavetnika Petra in Pavla in sta videla, župnik mora ostati služba, mora ostati trdnost v župniji, do konca služi Božjemu ljudstvu. Kaplan pa svojo karizmo prinaša nekoliko življenja. Jaz se zdaj pohecam ali pa pošalim, da rečem lepše, večkrat pa pravim, jaz sem dopoldne kaplan, popoldne pa župnik, ker moram vsako stvar tukaj upraviti pač sam, brez pomoči kaplana. In če še malo šale dodam, pravim tisto, kar kot kaplan dopoldne morda malo napak naredim, pa popoldne kot župnik popravim. Če bo dobri Bog, da se nam bodo tudi popravili, tudi vaši predstavniki župljanov. Jaz bi gledalce še posebej povabil k molitvi za svetost duhovnika, za nove duhovne poklice, predvsem pa, da naj dajo v svojem življenju
tisto ljubezen, notranji mir. In ljubezen je tista, ki nas pravzaprav osrečuje. Cerkev pa ni samo zidovi stavbe, ampak živo občestvo veliko. Kakšen je utrip vaše župnije, ki plavamo? Utrip tukajšnje župnije, ki šteje približno 11.000 duš, to je mestna župnija, ki pa pokrije tudi nekaj okoliških vasi, je izredno živala. Neleredni vrbuk, kjer je vključen v katehezo tudi nekaj katehetov. Imamo, se pravi, tri katehistinje in enega kateheta poleg mene, ampak tudi potem tiste dejavnosti, ki so v katehezi. Tukaj so različne, skupine. Imamo molitveno skupino, ki se srečuje vsak ponedeljek. Potem imamo skupino dela, beseda življenja, ki se srečuje tretji četrtek v mesecu. Potem je v župniji aktivna skupina prenove v duhu, srečujejo se vsako sredo po večerni sveti maši. Potem v župniji imamo tudi jasno oratorijske animatorje. Ne povem, da so izredno dejavni, preko 100 otrok vsako leto pride na oratorij, tako je bilo se v zadnjem letu. Potem zelo čudovita je mladinska skupina. Mladince moram prav posebej pohvaliti, veliko lepega prispevajo k temu, da je v župniji lepo in čudovito vzdušje, pa pripravljajo božičnice, križeve pote, potem sodelujejo tudi pri materinskem dnevu, pri srečanju starejših. Skratka, in tudi prinašajo življenje vsako soboto zvečer tej hiši, ki bi bila, kako se rekli, res samo zidovje ali pa hiša strahov, tudi lahko rečemo, oni pa prinesejo tisto življenje. In čutimo ob njih tudi, mi ko se z njimi srečujemo, starejši, kako prinašajo tudi oni v svoje življenje, to Božje življenje. Se vemo, kako Jezus pravi, prišel sem, da bi imeli življenje in ga imeli v obilju. In se veselimo, ker oni iz obilja tega življenja, ki ga Bog daje, črpajo tudi za svoje življenje. Potem v župniji imamo tudi skupino otrok s posebnimi potrebami in njihovih družin. To je skupina, ki je nastala že v istem času, ko sem bil jaz tukaj kaplan in je bil tukaj župnik Matjaž Križnar. Ne povem, da je ta skupina čudovita, ker se srečujemo z drugačnimi otroki in z njihovimi družinami. In nekaj čudovitega nas čaka v letošnji jeseni, posebna birma za te otroke. Ne? Posebna birma. S to skupino pa tudi delujemo tako, da gremo včasih na kakšno romanje, da si privoščimo tudi kakšno srečanje, ki je v malo drugačni obliki, morda povežemo kakšno svetomašo s piknikom ali kaj podobnega. Skratka, dajemo tudi življenje tej skupini, da bi tudi otroci, ki so nekoliko drugačni, pa vendar ne čutili, da Bog ne gleda na osebo, ampak je do vsakega, tudi do drugačnega človeka dober in usmiljen. Potem so tukaj dejavni tudi skauti, ravno v današnjem dnevu obhajajo obletnico svojega delovanja, jih bomo morda tudi lahko potem na poti na podružnice obiskali. V župniji imamo zelo, zelo dejavno župnijski Karitas, ne? Blizu 2000 odjemalcev tam okrog, ki prihajajo skoraj do vsako sredo, ne le po hrano, včasih tudi po drugačno pomoč, po toplo besedo, tudi po kakšen nasvet. Bo pa kaj več o tem delovanju tudi potem povedala predstavnica, ko bo prišla. Ne? Potem so tukaj še ostale skupine, recimo ravno ta teden smo podelili škapulir, zeleni škapulir, preko 20 osebam, ki so za to prosile in se združujejo med seboj. In gotovo so potem še tukaj pevske skupine, imamo zelo znani pevski zbor, cerkveni pevski zbor, ki ga je nekako posebej zaznamoval Ivan Arh, organist doma tukaj iz Zagorja, ki je dejansko bil tudi komponist, skladatelj in ki je pustil neizmislen pečat tudi župniji kot taki. Potem deluje tudi mladinski zbor, ki priložnostno kaj zapoje. Gotovo bi morali potem iskati še druge skupine, kot so bravci, izredni delivci okrajila, bitrkovalci. Tega življenja je res veliko in ogromno in vidimo, kako res Bog lahko vsakega nam govori, če se pusti nagovoriti. In se vključi potem tudi v župnijo lahko. Preko Marije pridemo k Jezusu. Jaz bi še našega gledalca povabil, tukaj tudi vidite rožarski nosno, ker pripravljamo eno daljšo oddajo z duhovnikom Martinom Mlakarjem, pa tudi v Italiji smo bili v tem svetišču, pa ste povabljeni.
Se nami tudi gospa Jožin, ki jo prav prisrčno pozdravljamo, Bog vas živi. Enako. Gospa je poznana, oziroma zelo dosti pomaga pri čiščenju cerkve, urejanju cerkve, kar je tudi zelo pomembno, kajti cerkev je izraz Jesorožice in da je vse čisto. In to je Jezus najbolj vesel. Ste tudi dejavni zelo na karitativnem pri Karitasu, kjer je karitativna dejavnost zelo pomembna. Pa bi vas morda prosil, da kakšno besedo se nam predstavite, kako pomagate in na kakšen način delate še knjih. Ja, nisem pa bi pa mislim povedala, kar o čiščenju cerkve in vseh prostorov, ne nekako sem zadolžena, da skrbim za to, da je ten čistoča, potem da pripravimo s material, potem tudi da poskrbim, da je dosti ljudi, da nam pomagajo, in to pa so pa večje praznike, treba še malo več poskrbeti, to je to. Drugač sem pa na Karitasu od ustanovitve, to se prav 10. juni po 24 let, kar delamo. Potem naš projekt je pa, najprej so otroci, družine, starejši, bolniki, tujci, azilantje, potem so še begunci, bili prej, ne, zdaj že ne več tukaj, ne. Potem, kaj pa delamo med temi ljudmi, ne, to se pravi, da skrbimo za svetovanje, druženje, potem delitev hrane, delitev oblačil, plačilo položnic, potem in imamo pa kar veliko ljudi teh, ne, ko prihajajo po pomoč, to se pravi, jih je 1800-1900 še zdaj, ne, in mislim, ki prihaja redno ali včasno. Ste že to delo čiščenja cerkve, oziroma kar ta so kar dolgo časa nevredno porabila, ta pa potreba ljudi sedaj dosti večja, kot je bila mogoče. Sigurno. Mislim, po zagori se je začel takrat, ko je bil begunski center, ko so se pač nekako prišli na Zagorje in smo imeli ta center in takrat je bilo že kar 900 družin, ko smo jim pomagali. Potem, to so ljudje, ki pač nekako skušamo nekako dobiti, to je ena naša velika družina. Potem in s temi živimo in s temi delamo, imamo, stalno smo na telefonu dosegljivi, potem smo tudi, mislim, da kaj čemo odprte vratne ure, ne, to se pravi dvakrat na teden, nekako smo z njimi. Imamo pa tudi to mrego oziroma, lahko bi povedala tudi, da sodelujemo z domov ostarelih, ne, jo obiskujemo občasno, včasih tudi večkrat. Potem pa v bolnicih na domu. In teh obiskov smo imeli kar zelo veliko lansko leto in poskrbimo za vse tiste, ki se k nam obračajo. Kako pa vidite gospoda župnika Janija, ki ga verjetno že poznate? Gospoda župnika Janija imamo pač zelo radi, je predsednik župnijske Karitas in vse dejavnosti pač neko župnik. Potem skrbi za Karitas, tako da pač za duhovno življenje, enkrat na mesec imamo duhovno srečanje z njim, potem vse stvari, ko pač nekako začnemo delati na Karitasu za začetek nam vedno svetuje, sredno z njim pogovorimo, takrat delamo pa samostojno. Smo pa tudi kar pravzaprav razpeti tudi med drugimi službami v občini, to se pravi, redno se udeležujemo sestanko na Centru za socialno delo, na Rdečem križu, potem medgeneracijsko skupino imamo, potem imamo še tak svetovalni organ, ko se res dogovarjamo z vse te ljudi tako skupaj, da jim lahko lažje pomagamo, kot pa ena sama dejavnost. Kljub temu, da smo razvita, pa če ne bi bilo te mreže, tudi ne bi bilo najlepše. Lahko bi pa še povedala tole, nekako smo lansko leto naredili, ne saj malo okvirno. To se pa smo razdelili 105 ton hrane, potem pa da imamo tudi drugih stvari zelo veliko, potem imamo pa delavce, kateri pomagajo pri Karitasu, to se pravi 6 rednih delavcev, 6 izrednih. Naredili smo okrog 10.000 prostovoljnih ur v enem letu. Kaj se vam za tokratno predstavitev in pa naj vam dobri Bog povrne večnosti za vse dobro, kaj počnite, pa hvala za pogovor. Amen.
enako. Z nami je gospod Jože, ki je tajnik pastoralnega sveta. Morda bi ga poprosil, da nam predstavi pastoralni svet, pastoralno delo. Pomagali ste tudi pri obnovi župnišča in vseh teh stavb in vas prosim, bomo tudi predali sedem. Jaz sem že tajnik župnijskega pastoralnega sveta, dva mandata. Izvoljenih je 25 članov, vseh nas je. Srečujemo se enkrat na mesec, to je prvi ponedeljek, po maši, razen v poletnih časih, to so pa v mesecu, juliju in augustu, ima to že mesec pastoralni svet počitnice. Udeležba je skoraj večja od 70%, tako da v glavnem smo kar polno zasedeni, tudi prihajajo, tisti, ki ne morejo, so pa skoraj vedno tudi upravičeni, tako da je ta odnosno župnijskega pastoralnega sveta je se čudi, da je nek odgovoren, vsak član čuti svojo odgovornost. Bistvo župnijskega pastoralnega sveta je pomoč župnikom. To je tisto, jaz sam moram zagovarjati v stališče, ne? Da župnik čuti, da ni sam. Ne? Ker če ta samota, osamljenost, ne, to vsakega ubija. Vsepravo, da čuti, da ni sam in da lahko računa na našo pomoč. Ker župnik je župnija za gore vsadi je velika, ima tudi podružnice in vsak vede že urejati svoje stanovanje. Zahteva veliko časa, moči, ne pa tako veliko. Veliko tudi nepremičnine, ko so tako, da ne govorimo od samega pastoralnega dela, ne, od maš, od vseh praznovanj in tako naprej. Tako da tukaj smo zmeraj del svoje vloge z veseljem prevzeti člani župnijskega pastoralnega sveta in razbremenili župnika, tako da se lahko zmeraj na nas zanesel, da smo postali stvari, da so zadeve tekle tako, kar je treba. Ne. Mogoče res največ je bilo potrebno angažiranje na strajku pri obnovi župnijske cerkve. To je že, ta cerkva je že v bistvu četrta cerkva, tako ne, zdaj. Prva cerkva je bila postavljena leta 1445. Tukaj je bil večji grič, ne, na katerem je zdaj ta cerkva. No, potem so bile še dve cerkve. Tukaj ta cerkva je bila pa v bistvu pa narejena leta 1874. No, v tem času je bilo tudi več popravil. Cerkva se je začela posedati, bila je zelo razpokana in tako da leta 1693 so se nekako odločili, da bi tudi šli v prenovo oziroma v obnovo sanacijska dela cerkve, preden bi začel notranjost prebeliti in urediti. Tudi ta dela so pa dolgo časa trajala, zahtevala veliko napora, veliko moči, je bilo vloženega. No in na koncu nam je veliko uspelo, tako da cerkva se zdaj vita, ne, tudi na zunanjost. Tudi v notranjosti bo še treba čez leto še kakšne zadeve urediti, ampak se mi zdi pa bistveno je pa tisto, ne, ta dela so združila faro, ne, da smo vsi delali za en cilj in se mi zdi, da takrat je res radilo neko občestvo, povezani smo mi med sabo in ta povezava se še zdaj nadaljuje pri vseh ostalih stvarih, pri vseh praznovanjih. Ne. Ker neko naše leto, župnijsko leto, bi lahko res dosojene 4-5 pomembnih dogodkov. Ne. Zdaj, v tem času je križal pot, ne. To je blisje, Trastelova skala. Ne. Tukaj se zelo velika udeležba, ne. Pa ravno od 100 do 200 tudi pride. Ne. Potem so šmarnice v maju. Tudi tukaj lajki prevzamejo organizacijo po podružničnih cerkev, čez cel mesec maja. Potem je tukaj župnijsko praznovanje, to je v mesecu juniju, na zavetnika svetega Petra in Pavla, to je 29. junija, tako tudi prevzamemo svoj del, pa svojo odgovornost, da popestrimo celotno dogajanje okrog tega praznovanja. Potem so tukaj tudi mladi, ne, ki oratori recimo, ne, zelo tudi sami organizirajo. Seveda moram vedno tudi s pomočjo župnika. Ne. Potem je tukaj, to je za Zagorje zelo pomembno, ne, Romanih novištih, ki to je 13.
augusta 14. 15. To tudi imajo glavno vlogo najte, ne, glede organizacije. Ne. Tukaj nima župnik, da bi imel nekih večjih bremen kot tega, da pač da tisto duhovno vodstvo, duhovno besedo, ne, da se spodbuja razmišljanje na tem romanju. Da je roman je res roman, da ni to nek, neko tako, tak izleta. Ne. A potem je zelo pomembno dogodek tudi, to je v mesecu decembru, ja, pričemo, imamo 9-dnevnico brez madeža, ki se zaključi Sveto Barbaro. Ne. Običajno zdaj že nekaj leta, ne, zmerno povabimo škofe. Ne. Tako da tudi zdaj je bil tukaj škof, nadškof pri nas. Ne. Povabimo tudi vse tiste, ki so, ki nas spremljajo na tem romanu. Ne. Tako da celotno leto, ne, je res bogato, pestro in tukaj župnijski pastoralni svet prevzame kar ključno vlogo pri vseh teh organizacijah, tako da župnik ni razbremenjen, še posebno zdaj, ki je pa zavoljil sam en duhovnik. Ne. Prej smo bili, prej bil zmanj še kapran, oziroma takrat, ko sem bil še mladinc, ne, so bili tudi po trije, ne, tako da je bilo zelo zanimivo. Ne. In se mi zdi tudi zelo pomemben, da je župnijski svet, pa tudi vsi farani, začutil neko odgovornost do tega, ne. Do duhovniških in redovniških poklicov. Ne. Da ni tiste veliko neke brezbrižnosti, ali pa je se mora biti tukaj duhovnik. In se zdaj v Zagorski župniji zelo veliko moli in dela, a ne, na novih duhovniških in redovniških poklicih. Ta odnos se mi zdi se v teh letih zelo spremenil. Ne. Spoznavamo, ne, da je ta molitev, pa tudi odnos do duhovnikov, do duhovniškega poklica, veliko, ne, do duhovniškega poslanstva zelo pomemben. Da ni to kar tako dano, ampak da si to treba prislušiti. Ne. Ne, sam zahtevati imeti, ampak se to tudi prislušiti. To ste nam zelo lepo povedali. Lepo je, da je pastoralni svet desna roka župnikov. Sedaj, ko ste dobili novega župnika Janija, ki je prinesel vredno že takrat kot kaplan, tudi zdaj nek novi veter. Imamo moč. Ja, sigurno. Prejšnji župnik, Matjaž Kriša, na njem je bilo gromozansko vreme. Ne. On je obnovil vodo do obnovo cerkve, obnovo župnišča. Ne. Vsak duhovnik ima neke svoje talente, neke svoje darove. In hvala Bogu, da smo tukaj imeli Matjaža, da smo lahko skupaj z njim, a ne vse to postorirane, ker je tudi zelo pomembno. Ne. Kako je urejeno župnišče, kako je urejena cerkva. Ne. In on ima to gromozansko breme. Ne. Čeprav bi jaz vem, že on takrat veliko raje se s pastoralnim delam v kvarniku, kar s tem in možda to je še nekoliko breme, ki ga je upravil. Zdaj, ko je to še pa Janja, ne, je pa razbremenjen tega. Sicer je sam, to je novo breme, ne, to se pravi, nobeno ni nič pa šparan, bi rekel, ne, to vsaki mora svoj križ dati na rame in nes, ne, ampak se lahko veliko bolj pati s pastoralnim življenjem. Ne. In tukaj res ogromno stvari. Zapravo vsaka pobuda, ki pride strani župnijskega pastoralnega sveta, a nekdo predlaga, no, naprimer, predlagajo je bilo očiščenje pred najsvetejšem ob četrtih, ne, molitev, ne, po maši. In tako je to sprejel, smo zdaj vsak četrtek imamo to najsvetejše spostavljeno in prihajajo celo iz drugih krajev, iz Trbovelj, iz Kisoca, iz Izlake, tako naprej. E, tako da res spodbuja in glih to, da bi, če smo prej gradili bolj veliko to stavbo, ne, materialno, ne, zdaj pa še to duhovno stavbo za Zagorske fare. Ne. To pa zdaj pa Jani tisti, ki bi pa še to dalo čim bolj trdno, ne, stalo. Ne. Točno tako. Jaz se vam zahvaljujem za pogovor in vam vsem tudi vsem županom, pa posebej še pastoralnemu svetu želim obilje Božjega blagoslova, pa tudi vam vse dobro in dosti zdravja in vse tisto, najbolj blagosloven s Božjim blagoslovom. Hvala. Pozdravljam gospoda Antona
in mu kar predajam besedo, da se nam predstavi, morda pove o njegovi pomoči v župniji in kaj so. Hvala za besedo. Jaz sem Anton Adamjak, sem po poklicu zdravnik, poročen, imamo družino, 5 otrok. Delam v bolnišnici. Rad bi pa povedal še nekaj svoje izkušnje z življenjem v župniji, še posebej s podarkom na tem življenju v duhovnosti bivanja pokolarov ali pa enem delu. Srečali smo se s to duhovnostjo že pred mnogimi leti, konec 60-ih, začetkov 70-ih let prejšnjega stoletja, ko je prišla iz Italije od ustanoviteljice Chiare Lubich, ki je umrla nekaj let nazaj. In je duhovnost preko duhovnikov prihajala počasi tudi v župnije in do nas laikov. Prvo tako veliko pomembno srečanje v Sloveniji je bilo z obema ansamblama, če je Rosso in Gerber že v letu 1970 s koncerti v Hale Tivoli in kasneje tudi v Mariboru. Gibanje Focolarov je danes ena od mnogih duhovnosti v katoliški cerkvi, razširjena je po celem svetu, v vse narode, v vse religije, v vse krščanske skupnosti. Pridružujejo se tudi ljudje, ki so drugačni prepričan oziroma ki nimajo nekega verskega prepričanja v želji, da sodelujejo za skupno dobro. Predvsem v sedanjem času se poskušamo živeti za nekako vesolno bratstvo. Kot veliki projekti trenutno v svetu se nam zdijo pravičnost in revščina na eni strani, na drugi strani velik problem beguncev in na tretji strani sprava in delovanje za mir. V župnijah po Sloveniji delujemo kot skupine besede življenja. Dobimo se enkrat mesečno, običajno preberemo neko misel iz svetega pisma. Predvsem pa je bistveno to, da to misel potem tisti mesec poskušamo tudi uresničevati v vsakdanjem življenju. In drugo, kar je bistveno to, da poskušamo to uresničevati skupaj, da si na tej duhovni poti tudi pomagamo. V Zagorju predvsem živimo in delujemo v župniji, vsak se trudi po svojih močeh, da prispeva svojim življenjem pri delu v župniji. Eno od velikih naših nalog v zadnjih tednih je bilo tudi prizadevanje skupaj z koalicijo za otroke na področju družine in zakonika. Udeležili smo se tega srečanja v Ljubljani, ki je bilo pred parlamentom, na to zbirali podpise in moramo reči, da smo zelo veseli velikega odziva, tako v strani kristijanov samih vernikov, kot tudi drugih ljudi, ki visoko cenijo in spoštujejo družinske vrednote. Delam v bolnišnici in tu mi življenje po evangeliju pomaga, predvsem to, da lahko živim, da nič ni majhno, kar je stvarjenje z ljubezni, vsaka drobna stvar, pozornost, in drugo, živeti zlato pravilo, karkoli ste storili, katero izmed najmanjših ste meni storili. In to mi daje poguma in moči, da se vsak dan tudi spopadam z in živim z ljudmi, ki so na poti velikih preizkušenj, bolezni in ne nazadnje tudi na poti v onostranstvo njim samim, njihovim sorodnikom, da stojim ob strani po svojih najboljših močeh. Prav tako tudi v družini se nekako prizadevamo, da živimo to duhovnost in vsak tudi od otrok na svojem področju, tam, kjer dela in živi, da se trudi za skupno dobro. Podajam poti smo gostili predstavnika Pavlincev, patra Kornelija, ki se bori za nerojene otroke, splav, abortus, tudi smo imeli možnost, da smo gostili doktorja Antona Lista. Kako pa vi vidite kot zdravnik splav abortus, v katerem velikokrat o življenju nimamo pravega pogleda, oziroma je pravzaprav tisti otrok, ki ko rečejo, da se naredi splav, je to je v bistvu tudi človek, ki v bistvu tudi lahko rečemo može. Vede, evropska katolika etika
je zelo jasna in zagovarja spoštovanje življenja od spočetja do smrti. Zato odločno odklanjamo tudi evtanazijo. Kot se je v zadnjem primeru pokazano, slovensko zdravništvo zaenkrat odločno odklanja takšen poseg. Na področju spoštovanja življenja nasveže tudi Hipokratova prisega. Zakonodaja je pa druga stvar. Iz naše župnije izhaja tudi gospa, ki je vztrajno 40 dni molila zadnje dni pred porodnišnico. Tako da na nek način se vključujemo in pridržujemo tudi tem prizadevanjem za zaščito človeškega življenja od zarodnih celic, od vsega začetka dalje, kolikor pač tukaj lahko. Jaz se vam zahvaljujem za pogovor, tudi vsem županom. Želim se vse dobro in obilje Božjega blagoslova in res iz srca hvala za pogovor. Hvala lepa, tudi vam. Z nami je gospa Veronika, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Morda bi vas prosil, da se nam predstavite vašo dejavnost, vašo pomoč v župniji. To se pravi, naša župnija je duhovno, bi se lahko rekla, zelo bogata. Že dolgo let obstaja ta molitvena skupina, ki je en ponedeljek v tednu kot Binkošna dvorana, kjer se moli po namenih Fatimske Marije. Naslednji ponedeljek smo pa kot apostoli in učenci Svetega Duha in kličemo darove Svetega Duha na svet, na duhovnike, na našo župnijo, pa koncu koncu tudi sami nase. Potem smo se pa odločile in prosile in zdaj imamo pa vsak prvi ponedeljek v mesecu pred sveto mašo čaščenje najsvetejšega in tam pa molimo ponavadi za družine, sploh zdaj v zadnjem času, potem pa za duhovne poklice, za našo župnijo, po potrebah, kakršne se pač takrat v naši domovini, rečemo, no, pokažejo. Potem imamo pa čaščenje prve sobote po sveti maši pri Marijinem oltarju, ker Marijino srce je zelo žaljeno, Jezus je tudi zaradi tega žalosten in mi tam zadoščujemo pol ure. Zdaj pa, v tem času, ki je pa družina v veliki stiski, smo se pa odločili, da molimo tudi prve srede k svetemu Jožefu. On je zavetnik družine, zavetnik cerkve in ga prosimo, da bi se slovenski narod vrnil krščanskim izročilom naših prednikov. To je tisto, kar naš narod rabi. Če hodi v cerkev ali ne, morala je morala. Če bo ustvaril človeštvo, da sta oče in mama, in otrok, kar je tudi zgled nazareška družina, se mi zdi, da je tudi prav, da kristijani to podpiramo, tudi z molitvijo, ne. Naše poslance je malo težko včasih na pravo pot spraviti. Molitev jih pa bo, Bog jih bo pa Marija. No, potem v postnem času rečemo, zdaj imamo vsak petek pred sveto mašo križev pot, ob nedeljah popovdne križev pot na Hrasteljevo skalo, tudi za župnišče in tako hribček. Pa ob vsak četrtek imamo eno uro čaščenja, to pa v adoraciji. In to nam je pa tudi zelo všeč, ker se lahko pa res sam svojim stvarnikom pomeniš, pa mu poveš, kaj te teži, ga prosiš in tako naprej. No in iz vsega tega, iz teh molitev in iz teh blagoslovov, ker pa najsvetejšim je tega največ, smo se zdaj odločili tudi za sprejem zelenega škapulirja. Ta škapulir se pa nosi tako, ta škapulir lahko prejme čisto vsakdo. Polaga se v Jezusovim in Marijinem imenu na vse grešnike, na vse naše domače, za naše probleme, za župnijo, za družine in tako naprej. In je zdaj na praznik Marijinega brezmadežnega spočetja ta škapulir slovesno v naši župniji prejelo 24 faranov, kar se mi zdi za začetek ena lepa številka. Smo pa lansko leto oktobra dobili tolo Marijo rožo skrivnostno in takrat smo prvič videli zeleni škapulir, slišali smo že zanga, videli ga pa še nismo.
In smo to pa vse skupaj tako povezali, da smo rekli, bomo častili, smo se tudi posvetili rožji skrivnosti in ta škapulirček je na eni strani pač Marino srce, križ, kjer je mama, tam je tudi sin, prebodeno in z žarki ljubezni, mislim, plameni ljubezni. Na drugi strani je pa Marija, ki se zdaj pač na njej ne vidi, ampak okrog Marije so vedno žarki, veliki, majhni, ali pa vmes pa kakšen da tudi ni. To pa pomeni milosti. Če prosiš in moliš z molitvo z veliko vero in srčno, so njeni žarki veliki, milosti ogromne, če so pač malo manjše, manjše, če pa to kar tako malo iz navade, potem pa tistih žarkov tudi ni. Tako da mislim, da smo ustanovili tudi bratovščino zelenega škapulirja in smo sklenili, da bomo vsak četrtek, ko je čaščenje v adoraciji, da bo vsak član bratovščine namenil tisto molitveno uro za vse nas in za vse tiste, ki po svetu uporabljajo škapulir, predvsem pa za družino, moli v imenu vseh nas, pa za duhovne in redovne poklice. Ker tega nama manjka, ne? Dobrih duhovnikov. Imamo pa srečo, res da imamo takšnega župnika, da nam gre na roke, da te naše prošnje malo premisli, pa pravi, proti molitvi se ne da delati. Ne? In tako da naši prejšnji župniki so veliko naredili na materialne, tudi ko rečemo so cerkve obnavljali in tako prejšnji župnik. No, zdaj imamo pa srečo, da je to že vse narejeno in se lahko pa pač posvečamo pa duhovnosti. Ja mislim, da bo to našo župnijo varovalo marsičesa, pa še marsikoga pripeljalo nazaj, da se bomo v nedeljo videli pri maši, ki mogoče pa že dolg ni hodil ali pa karkoli. Da bomo v svojem srcu čutili, da smo vsi bratje doma. Jezus sred tiste, ki hodijo v cirku, tiste, ki ne. Je pa tako, no, ki je Marija enkrat rekla Vitkini v Međugorju, pa je rekel še pokojni pater Slavko, rekel, vpraši, kaj Marija želi od tebe ali od nas? In je Marija čisto skromno rekla, nič posebnega, daj ti ljubezen, daj jo drugim. In to je tudi en tak naš moto, ne? Da smo vsi Božji otroci, ne glede na barvo, na prepričanje, in da tudi vsi tisti, ki so bili zdaj proti temu, da se referendum uvede, ker smo mi močno molili, da bi bil, pa tudi zanje molimo, ker so pač zapeljani. No. Prej ste omenili rožnjo skrivnost, jaz bi gledalce povabil na krščanski portal, predvsem, kjer bomo pripravili daljšo oddajo o rožnji skrivnosti, bili smo tudi v Montichiarju, v Italiji ste lepo povabljeni. Omenili ste tudi Međugorje. Kako vidite sadove Međugorja? Vi osebno? Jaz moram tako reči, vero sem imela, ampak najbolj pa res prideš v Međugorje in če ne iščeš čudežov, da se Mariji vržeš v naročje. Jaz sem je enkrat obljubila, to pa sem rekla, Marija, le, velik stvari sem že pretrpela, vse posod si mi pomagala, pa ne bo to zdravje, duhovne težave, materialne so bile tudi velike, pa sem rekla, zdaj pa tega več ni, kako bom jaz svoj apostol? Ne? Vsako leto sem bila ne dvakrat, trikrat v Međugorju, vsaka vedno malo bom mogla prihajati. In nekaj je bilo v meni, no, nekaj me pač vleče in jaz vidim, da ima Međugorje tisto, kar mali, če si v srce odpreš, vidiš, da so sadovi. Vidiš tam fante, možek klečijo, Marije rožce pa nesajo. Narečem to za eno deklico ali pa za eno ženo, to že vemo, ne bi lepo narave nežne. Ampak da vidiš, da se ti zdi robat možakar, pa on kleči pred Marijo dve ure, ne da bi se premoknil, sozni, da rožica tam zunji pred cerkvijo. Pa to so take milosti, to se pravi, da njena ljubezen dela. Velike tam spovedi, ogromno. Se na novo ljudje pač odločajo za vero, jo vero najdejo, najdejo mir v srcu, ampak mogoče ne takrat, ko so tam. To pride za teboj, ki si doma. Ne? Jaz vem, sem še v službo hodila, pa sem pa šla tako pomirjena, ko sem po naravi bila razborljive sorte, pa so čez kakšen teden rekli, a je Međugorje že popustil.
sem rekla, ja se bom spet šla, bom spet mirna. Tako da so veliki sadovi, so, no, Marija nam daje milosti, pač na nas pa je, ne. To je tako, kot mene je politica rekla, en lep primer, da je šla ena duša v večnost in tam je Sveti Peter pokaže na sobo čudovitih škatli. Ene so bile odprte, ene na pol, ene pa pravzaprav najlepše pa zaprte. In prav, kaj pa je to? Pa prav to so pa milosti, ki so vam bile dane, pa jih niste skoristili. Zdaj, če mi ne skoristimo, pa je tega ni. Ampak mislim, da kdo gre v Međugorje, ali da se Mariji posveti. Slej, ko prej Marija najde vsako razpoko v naše življenju, da pride v naša srca. Jaz bi še vse Međugorske Romane povabil na krščanske portale RKC, ker lahko vsaki dan v živo, tudi v preko slike, spremljajo rožni venec, sveto mašo, tudi klanjanja, tudi kakšne, kot so razne duhovne stopine. Tudi lahko poslušajo Radio Mir Međugorje v kabelskih sistemih po celotni Sloveniji in ste lepo vabljeni. Jaz se vam zahvaljujem iz srca za pogovor in vam želim obilo Božjega blagoslova in predvsem Marijinega varstva. Hvala. Kdo Boga trikrat moli, lepo pozdravljam gospod Marijo in vas prosim, če se nam na kratko predstavite vašo dejavnost, ki je tudi zelo bogata. Sem Marija Lazar, živim tu v Zagorju, imam 3 otroke in 9 vnukov. Sicer pa v župniji skušam pomagati, kolikor se da, po mojih pomočeh. Delam v župnijski pisarni, to že 17 let. Pomagam, odkar smo dobili novega župnika, ki je ostal sam brez kaplana, je seveda dela veliko več, zato smo vedeli tudi dežurstvo in tako dežura enkrat tedensko. Potem dežura tudi naša organistka in Simona, pa gospod župnik, ne, tako da 3-krat tedensko. Mi je pa zelo bilo nekako spodbudo, ko smo dobili novo delovno moč v pisarni, ki je pač tukaj zaposlena preko javnih del. Je pa neverna, oziroma bila je samo krščena. In to je bil zame velik izziv, oziroma za vse nas, da živimo tudi kako pravi Sveti Oče, da gremo na obrobja in da živimo in da oznanjamo evangelij s svojim pričevanjem. Tako smo se vzpostavili zelo lepe odnose. Vidim, da je, in tudi sama reče, da je zelo zadovoljna, da se dobro počuti v naši družbi in je tako, se mi zdi, da ima vsakeč, ko smo skupaj priliko, da ljubi, da jo sprejemam tako, kot je, da jo pomagam, ker večkrat rabi pomoč, da sem izmed tiska časa tudi s njo. Prej sem omenil, da se tudi pojede, ker sem zboru še kakšno besedo o tem. Ja. V Zagorju smo imeli to srečo, da smo imeli zelo dobrega organista, Ivana Arha, ki je tudi bil skladatelj in je vodil zelo dober zbor. Ta zbor, že takrat kot mlada sem pristopila k temu zboru. In seveda, to petje je meni tudi veliko pomembno, tudi doma v družini se je dosti tega. In zdaj, ko je po njegovi smrti, jaz sem imela vmes malo predaha zaradi družine, da nisem zmogla. Tako da zdaj pa zopet pojem vsega skupaj 25 let. Važno je to, da skušam, kjerkoli sem, tudi v tem zboru, uravnavati odnose, no, mislim, da je čim bolj, da so čim lepši odnose, mislim, so taka preprosta dejanja, ki nas povezujejo. Godujemo skupaj, praznujemo godove, čeprav sem se že
praznovanje bodo zelo opustila, zato se mi zdi zelo pozitivno, da praznujemo bodove in se takrat za 15 minut do praznuje se spremno zapojimo in se poveselimo in bomo naprej bakpilske vaje. Vedno so taka druženja zelo pomembna za ljudi. Pomembna so za ljudi. Združi. Združi. In veliko priprav je zdaj za praznike, imamo malo več vaj, ampak mislim, da je to vse, ker pojemo v Božjo čast in slavo, je to zelo, zelo lepa stvar, saj za mene. Imamo pa še en drug zbor, ta zbor zdaj vodi naša organistka Simona. Ima pa še ona še en družinski zbor, kjer poje od otrok do odraslih, jih je tudi okrog 30, tudi pa občasno, na enkrat mesečno približno. Ne. Tudi mladinci so se združili zdaj na pobudo verjeta našega gospoda župnika in tudi oni nam že prepevajo. Življenje je kar pestro. Bogu hvala, da tako je, se vam zahvaljujem za pogovor. Želim vam, pa tudi družini in celotni župniji, obilo Božjega blagoslova, predvsem pa še veliko petja in Božjega blagoslova. Hvala lepo. Hvala vam. Torej, mogoče malo predstavite, kaj se danes dogaja tukaj, pa zakaj je zbrano toliko skautov danes na tem mestu? 31. marca, pred 25 leti, so bili ustanovljeni skauti v Sloveniji ponovno, ne, Združenje slovenskih katoliških skautin in skautov. In danes pač v Zagorju obeležujemo, obhajamo to obletnico tega delovanja, se pravi 25 let skautstva. Zbrali smo se pa starši skautov, skauti zagorski, nekdani zagorski skauti, nekdani zagorski voditelji, da se skupaj podružimo in pač praznujemo to obletnico. Morda bi bilo dobro, da nam še spregovorite, vi ste že mamica Barbara, pa da spregovorite, kako kot starš gledate na skaute. Skauti dajo mojim otrokom eno tako zelo veliko popotnico, se mi zdi, za življenje. In sicer naučijo se sobivati z drugimi osebami, z drugimi sovrstniki in pa družijo se v takem zdravem okolju, učijo se živeti skupaj z naravo, povezani so v igri in naučijo se spoštovati tudi tiste osnovnih vrednot, no, se naučijo spoštovati drug drugega, pomagati drug drugemu v težavah, biti zvest, biti odgovoren, sebi, Bogu, domovini. Tako da je ena taka zdrava izkušnja in tudi ena pot k samostojnosti. Ne? Znati si sam pripraviti, kaj rabi sabo za na tabor. Znati se potem tudi na taboru, seveda s pomočjo voditelj, ki usmerjajo in vodijo, živeti tam, ne? Sam, brez staršev, brez tistega ujčkanja, ki je doma. Ampak tako, da postane samostojna oseba. Takole, hvala lepa, vam voščimo v današnjem prazniku skautov ob 25-letnici. Tudi vse lepo pozdravimo, pa si želimo tudi, da bo tudi ta prispevek v te naše oddaji spodbuda vsem skautom ali pa tudi vsem staršem, da bodo radi svoje otroke poslali, da se ravno teh vrednot nekako naužijejo in prevzamejo. Hvala lepa. Lep pozdrav. Sem začel Gregor Majdič, predstavnik skautov v ŽPS-ju, kjer skauti sodelujemo z župnijo, aktualno, vedno sodelujemo. Danes, kot vidite, imamo za nami je dogodek o 25-letnici združenja. Združenje ima 25-letnico in vsi stegi v Sloveniji imajo praznovanja po Sloveniji. In mi imamo štafetne igre in piknik z golažom.
Nasploh pa skauti sodelujemo župnijo tako, da organiziramo tudi križev pote, pomagamo pri različnih župnijskih dogodkih, kot je Birma, Obhajilo. Kar se še tiče skautu, nas je 60 članov, aktualno trenutno 8 voditeljev, imamo 3 veje, Vulčiči, to je pomen od 8 do 11 let, pa imamo Četo, so od 11 do 16, 17 let in še PP popotniki in popotnici, popotniki. To je pa veja, ko imajo tabore, hodijo po celi Sloveniji. Na stek se nahaja načeloma v Zagori, pokrivamo pa celotno Zasavje, torej iz Trbovlje, Hrastnik, Zagorje, do Letije, kjer je pa že stek Letija 1, je pa sosednji stek. Sodelujemo še pri mašah, imamo skautske maše, na pobudo našega župnika gospoda Janija Tušeka, pripravimo mašo in sodelujemo z vsemi, kot so prošnje, zahvale, sodelujemo pa tudi z mladinci, imamo še skupino mladinci. Sem David Adamlje iz župnije Zagorje ob Savi. Sem predstavnik mladine oziroma vodja mladinske skupine. Tekom leta se ukvarjamo s projekti za župnijo, naprimer mikloževanje, priprava daril in programa za otroke, ko pride Miklavž, potem božičnica, kratek glasbeni program za veliko noč križev pot in take podobne stvari. Naredimo pripravljeno tako, zdaj bomo pač vsako uro pri veliko najprej zmolimo, potem nam gospod župnik pove nekaj o gospodu oziroma Jezusu, potem se potem o tem pogovarjamo, da bolj razumemo to. Potem nam včasih da še kve naloge, pač vedno nam pa pove, kaj je prav, da delamo, pa kaj ne. Pa pač česa se moramo bolj izogibati, tako da se res posvečamo samo.